Ekspresionizem je umetnostna smer, ki se je razvila v času Prve svetovne vojne v Nemčiji. Da bi razumeli literaturo, ki je nastala v tem obdobju, pa si najprej poglejmo, kaj pomeni ekspresionizem v slikarstvu. Že samo ime pomeni izraziti svoja čustva oziroma to express yourself, kot bi rekli v angleščini, kar je v nasprotju z impresionizmom, obdobjem, ki je potekalo pred obdobjem ekspresionizma. Impresionisti so slikali, upodabljali hipne trenutke v naravi in okolici, ki nikoli več ne bodo enaki. Ekspresionisti pa so upodabljali svoja čustva. Zelo znan slikar, ki je ustvarjal v tem obdobju, je bil Max Beckmann in on je naslikal ogromno avtoportretov. Ja, ogromno je slikal samega sebe. Ampak na vsakem od svojih avtoportretov je bil drugačen. Zakaj? Max Beckmann ni ustvarjal po tem, kakšna je njegova zunanjost, ampak kako se počuti v danem trenutku. Kadar je bil otožen, se je naslikal otožnega, kadar se je počutil starega, se je naslikal kot starca, kadar je bil srečen, se je naslikal nasmejanega in tako naprej. Pred izumom fotoaparatov in kamer je bilo bistvo slikarjevega dela v tem, da je čim bolj natančno beležil resničnost. Slikal je portrete, upodabljal mesta in tako dalje. Ko so izumili kamero, pa to ni bilo več potrebno in slikari so začeli slikati tako, da so izrazili svoja počutja, občutke. Iz sebe so iztisnili vse, kar so v tistem trenutku občutili, slike pa so poskusili ustvariti tako, da je enaka občutja kot slikar ob slikanju doživel tudi gledalec ob gledanju. Vse to se je preneslo tudi v literaturo. Pisatelji in pesniki so pisali čustveno zelo nabita dela, običajno so bila kruta in razkrivala so njihove občutke v času, v katerem so živeli. To je obdobje Prve svetovne vojne. Svet se je okrog leta 1915 znašel v hudi krizi in ljudje so močno trpeli. Umetniki pa so svoje občutke izlivali na papir v obliki močno sporočilnih besedil. Glavni predstavnik ekspresionizma na Slovenskem je Srečko Kosovel.